Predstavil vam bom vozilo BMW serije 1, letnik izdelave 2016, s 37.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb, v odličnem stanju. Zadaj levo, roke, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roke, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Zadnji diferencial, v odličnem stanju, nikjer ne pušča. Prav tako obe manšeti, rezervoar za gorivo, odlično ohranjen. Zaščita podvozja, na levi strani, na sredi ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roke, končniki ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roke, končniki in vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima nekaj manjših praskic na desni strani ter na levi spodaj. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2016. 6 mm profila. Prag vozila. Na levi strani brez poškodb. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2016. 6 mm profila. Zadnji odbijač. Odlično ohranjen. Brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno. Prav tako brez poškodb. Pneumatika letnik 2016. 6 mm profila. Prag vozila na desni strani je odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2016, 6 mm profila.